Če rečeva za konec, a ne, se pravi, ste strokovnjak in ste profesor. Če bi za konec recimo eno tako mini kratko improvizirano predavanje, ne, na temo, in sicer v zadnjem obdobju smo lahko priča mnogim javnim pozivom, preko katerih civilna družba opozarja, da je družba zaradi krize vrednot v tej ekonomski krizi in tako naprej in da se moramo, recimo temu so rekli, resetirati in tako naprej. Kako bi vi kot profesor prava povprečnemu študentu, ki ni pravnik, se pravi, ki je prava neuka oseba, kako bi mu definirali in razložili naslednje pojme? Čast, altruizem in fair play. In zakaj so ti pojmi pomembni za izhod iz krize? Čast je zelo pomembna vrednota. Gre za to, da občutiš neko zadovoljstvo, da ga priznaš drugim in da ga drugi priznajo tebi, kadar storiš nekaj dobrega, nekaj pozitivnega za soljudi, za družbo. Se pravi, častno dejanje je, če dobro opraviš svojo službo na delo. Častno dejanje je, če se dobro pripravi za izpit. Častno dejanje je, če ne goljufaš. Če pomagaš nekomu, ki pade, ki je v nesreči. Če se zavzame za prijatelja, kljub temu, da bo padlo tudi kaj po tebi. Če ne lažeš, ne, to so častna dejanja. Častno tudi to, če narediš napako. Ne, se zlažeš, opravljaš, nekoga poškoduješ, žališ karkoli, ne opraviš dobro dela, pa se potem kesaš, ti je žal, to je častno. Da rečeš, žal mi je, oprostite, naredil sem napako, bom skušal popraviti. Sem bil zelo konkreten. To je časno. In seveda, mi smo to čast sčasoma v zadnjih desetletjih ali pa že dlje postopno razvrednotili. Ne. Zdaj čast ni več beseda, ki bi koga povzdigala, to je neka, bi rekel, skoraj že patetičen pojem. Ne. Čast, kaj pa bi zdaj več s tem. Danes pravzaprav mnogi več nimajo časti. Mnogi vzamejo denar za to, da bodo, torej, bom rekel, mnogi so koruptivni. Ne. Lejte, bom rekel, mnogi ljudje čutijo, da bi bilo, ne bi bilo nič hudo, tudi če jih nekdo žali, tako naprej, samo da jim potem plača. Ne. Razumete, hočem reči, z denarjem je mogoče tudi kupiti ali podkupiti človeka, to je absolutno nečastno. In jaz mislim, da dokler ne bomo te časti, spet častnega človeka, spet vzpostavili, da bo nekdo ponosen, če dobro naredil, da bo drugi rekel, čestitamo, le, dobro si upravo delo, čestitamo ti, nisi goljufal, čestitamo si ti, ker si po neki dobri poti nekomu pomagal. Dokler tega ne bo, se mi lahko ukvarjamo z vsemi sistemskimi mehanizmi, finančnimi, ekonomskimi, zdravimo samo simptome. Ne pozdravimo pa družbe v osnovi in se bo vedno znova lomilo in vedno znova bo neke vrste kriza, ki nas bo udarila. Altruizem je, bi rekel, čut za drugega, to je pomoč drugim. Poglejte, zelo na kratko, največ, kar v tem življenju lahko naredimo na tem svetu, je to, da pomagamo drugim. Jasno, da moramo najprej pred tem vzpostaviti sebe. Ne? Tako kot v avionu je navodilo, če zmanjka kisika, padajo maske, mora najprej star vzeti masko sebi, da seveda on zadiha, potem pa otroku, ker v obratnem primeru se lahko zgodi, da oba umreta, ne? Ali pa ostaneta brez kisika in doživite poškodbe. Enako je v družbi. Najprej mora sam seveda sebe vzpostaviti na neki osnovi, biti uspešen, dober, ampak seveda že hkrati ob tem, predvsem pa potem, ko dosežeš neko točko uspeha, priznanja, karkoli tudi vpliva, je pa tvoja moralna, etična dolžnost, da storiš kaj za druge, za družbo. In ta del ponavadi preveč ljudi pozabi, tudi družba morda ima preslabe zglede tukaj, ne, preveč egoističnih zgledov je. Fair play je pa spet nek zelo, tak bom rekel, širok pojem, ampak pomeni kaj? Pomeni tako elementarno poštenost. Ne. Pomeni, da na nek način, to poznamo tudi športa, ne, da na nek način ceniš nasprotnika, se proti njemu intenzivno boriš, ali na sodišču, ali na nogometni tekmi, ali pa recimo v neki argumentaciji v parlamentu, vendar ne, ne uporabljaš udarce pod pasom, se pravi, nisi zahrbten, si iskren, nisi žaljiv, ne, take elementarne zadeve, skratka, uporabiš vsa taka dostojna sredstva, da nekoga prepričaš v svoj prav ali pa da bi ga premagal, ko pa je zadeva končana, ko pride v parlamentu do glasovanja, ko je nogometna tekma zaključena ali ko se sodna obravnava konča,
pa rečeš takole, naredil sem vse, kar je možno, zmagal ste, čestitam, ali pa če zmagal sem, vendar ne bom s to zmago, zdaj bi rekel nasprotnika, skušal ponižati, tudi vam priznam nasprotniku, ste se dobro borili. To je neka vrste fair play. Jaz moram reči, da moj oče ne, je bil, torej vemo, res legendarni športnik in če kdo, ne, je on v tistih časih, ne, imel veliko izkušenj s tem fair playem. Takrat je bil šport še manj gladiatorski. Ne. In resnično mislim, da so to zelo elementarne zadeve. Ne. To je taka osnovno, da ceniš nasprotnika in v tem medsebojnem odnosu potem se dogodi najboljše. Oba dva sta kljub temu, da je en morda poražen, drugi zmagovalec sta na koncu le oba vsaj delno zmagovalca oziroma ohranita nek medčloveški odnos. Ne. In to je po mojem bistvu. Gospod profesor, najlepša hvala, da ste si vzel čas in za nas in študente odgovarjal na bolj ali manj kompleksna vprašanja in bilo nam je v čast. Hvala tudi vam za povabilo k temu razgovoru in lepo pozdravljam vse študente in želim, da bi bili uspešni pri študiju in kasneje v življenju.